Prva domača tekma v novi sezoni in prva domača zmaga, druga zapored v tem prvenstvu. Tokrat so padle Domžale s 3-1, super popotnica pred četrtkovim povratnim obračunom drugega kroga kvalifikacij za konferenčno ligo proti švedskemu Hammarbyju. Maribor je igral izjemno sploh v prvem polčasu in z 2 zmagama tudi vodi na razpredelnici. Zasluženo. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Mislim, da smo nekako že od prve minute diktirali tempo, bili dosti agresivni blizu igralcev, imeli dobre tranzicije, tudi kot tri napade lepo steko. Mogoče prva tretjina je v začetku tekme še ni bila takšna, kot si želimo, ampak sigurno odlično, 3 zadetke, igralca več. Drugi polčas smo se mogoče malce ustavili, na ta blok nekako nismo si priigrali več priložnosti, kot bi si sam želel, ampak dobro, tako kot sem rekli, prostora za napredek je ogromno, je pa to ena lepa popotnica pred četrtkom, kjer nas čaka v neko eno zelo zahtevno delo. Verjamem pa, da lahko, bom rekel, si pričaramo nek magičen večer skupaj, ker bo res treba biti na vrhunskem nivoju, če bomo želeli napredovati. Odigral sem že te dve prijateljske tekme, ampak jaz mislim, da je to spet je prvenstveno malo drugače, ampak jaz sem že malo, bom rekel, v letih imam že izkušnje s tem, s poškodbami, tako da mi ni bilo neka panika oziroma nek strah. Prvi počas smo dali vse od sebe, to smo tudi dokazali na igrišču, priigrali smo si še veliko, kljub 3 zadetkom smo si priigrali veliko priložnosti, škoda, da nismo zadeli. Jaz mislim, da za četrtek je to prava popotnica in pravo bo bilo za naše zveste navijače, da pridejo v velikem številu nas podpirati in bodriti.